slaba novica za vse, ki ste v boju za predsednika Desusa navijali za Srečka, se že piše Srečko Felix, neki. Na dopisnem glasovanju ga je namreč premagal popoln novinec v političnem prostoru, 60-letni Slovenec belgijskega rodu, gospod Karl Erjavec. A ste zihar, da je novinec, ki me izgleda nekam znan? Volitve novega predsednika upokojenske stranke pa je zaznamovala tudi afera s ponarejenimi glasovnicami, saj naj bi volilna komisija prejela kar 23 lažnih volilnih listov. Kar pa nas v stranki upokojence ne preseneča? Najbrž je 23 njihovih delegatov pozabilo, če je že postalo list ali ne, pa so ga pa še enkrat sprintali za vsak slučaj. Dajmo se pogledati, kaj novopečeni predsednik koalicijske stranke meni o sodelovanju v koaliciji. Ne bom ne član vlade in ne minister te vlade, ne vidim nobene potrebe. Mi imamo tam dva ministra, ki delata odgovorno in ne vidim razloga, zakaj bi moral tudi sam biti v vladi. Ker je sodeloval že v dveh Janševih vladah, je Erjavčevo uradno stališče torej... Kahl gre sem dvakrat na let. Predsednik stranke upokojencev v vladi torej ne bo sodeloval oziroma želi svojo stranko celo popeljati iz koalicije. To pa bo težko dosegljivo, saj ima Desusov vodja poslanske skupine popolnoma drugačne božične želje. Ne pričakujem si, pa v končni fazi moram tudi reči, da bi dobro bilo, da bi mandat enkrat v tem obdobju, ko sem v državnem zboru, tudi dokončali. Do zdaj še ga nismo. Ne moram pa reči. Veš, da je stranka v krizi, če je Jurša njen glavni govorc. Kaj se mora v njihovih glavah dogajati, v glavah teh poslancev? Da zmeri rečejo, daj Franc, spet ti pred kamer, ti zmeri najbolj pametno poveš. Želja poslancev je torej, da Desus ostane v koaliciji, njihov novopečeni predsednik pa je to željo pripravljen podpreti, če premije Janša rahlo spremeni svoj način vladanja. Kar pa bo po mnenju Desusovih poslancev težko dosegljivo. Sigurno, da Karl Erjavec nima tem oči, da bo Janez Janšo spremenil, da se pravi, da bo čisto nasprotni, kot je zdaj. Se strinjam, da Karl Erjavec nima oči, da bi spremenil Janšo. Ne sam. Lahko mu pa pomagamo. Če hočemo spremeniti Janeza Janša, ga moramo sam poslati nekam, kjer je srečen. Tukaj je Janez Janša na seji državnega zbora. In tukaj je Janez Janša v gorah. Tukaj je Janez Janša na drugi seji in tukaj je Janez Janša spet v gorah. Mislim, da je več kot očitno, da Janez Janša spremenijo gore. Če hoče biti srečen, naj ostane v gorah. Po možnosti nekje, kjer ni mobilnih podatkov. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.